Lepo pozdravljeni v rubriki Znano o neznanem. Ste si že kdaj zaželeli, da bi bili privlačnejši? Toliko, da bi se vaša simpatija zagledala v vas. Le komu se ni taka želja vsaj v najstniških letih zapodila po glavi? Raziskovalci Kalifornijskega inštituta za tehnologijo pa so zdaj ugotovili, kako jo uresničiti. Dovolj je, da sprožite izjemno šibak električni tok skozi ključni del možganov vaše simpatije ali partnerja, pa boste v njegovih očeh videti precej lepši in bolj privlačni, kot ste bili dotlej. Res da samo za nekaj minut, a morda so te odločilne, da postanete njegov ali njen izvoljenec ali izvoljenka. Žal pa raziskovalci te ugotovitve še niso uspeli zapakirati v obliko pripravnega ljubezenskega posrednika. To niti ni namen njihovega raziskovanja. Gre le za stranski produkt njihovega prizadevanja, da bi razvili tehnologijo, s pomočjo katere bi lahko prodrli v najgloblje skrivnosti človeških možganov in morda odkrili poti iz nekaterih za ljudi najbolj tragičnih bolezni. Za zdaj ta tehnologija domuje v preprosti mali napravici, ki jo poganja 9-voltna baterija. Taka, kot beleži vašo težo v osebni tehnici. Napravica pošilja zelo šibak tok v jakosti 2 mA, kar je 10.000-krat manj toka v naših vtičnicah doma, skozi možgane prostovoljcev v Caltechovem kampusu v Pasadeni v Kaliforniji. Mnenje, da so obrazi prisotnih lepši, kot so menili prej, je edini občutek in posledica toka, ki jo občutijo prostovoljci v raziskavi. Električni tok je tako šibek, da ne čutiš ničesar, je novinarjem v telefonskem intervjuju pojasnil Vikram Chib, avtor raziskave objavljene v reviji Translational Psychiatry. Tok je preizkusil tudi na sebi. Nikakor ne gre za šok, prav ničesar nisem čutil, zagotavlja. A če bo raziskava uspela, bomo posledice gotovo občutili, saj utegne biti mejnik v proučevanju in poznavanju delovanja naših možganov. Raziskovalci iz Caltecha so prepričani, da jim je s to napravico prvim na svetu uspelo prikazati povezavo med človekovim obnašanjem in aktivnostjo milijard nevronov v človekovih možganih. Kot je pojasnil eden od soavtorjev objavljene študije, jim je uspelo modificirati aktivnost možganov in opazovati spremembo v obnašanju, ki je bila posledica te modifikacije. Konkretno je šlo za to, da so se udeležencem v raziskavi obrazi zares zdeli privlačnejši. In sicer najbolj tistim, pri katerih so raziskovalci aktivnosti nevronov najbolj modificirali. Seveda ta eksperiment opozarja tudi na veliko ranljivost naših možganov, na navidez zelo neznatne vplive iz okolja. Tok 2 mA tako rekoč ne moremo zaznati, a vendarle je sprožil merljiv učinek. Torej, ni potrebno veliko, da sprožimo veliko razliko. Že neznatno porušeno ravnotežje v kemiji možganov, ki je povezano z njihovo električno dejavnostjo, lahko povzroči velike težave, opozarja Vikram Chib. In kar je najpomembneje, aktivnost nevronov, ki jih v tej raziskavi najbolj zanima, poteka v srednjih možganih, zelo pomembnem delu možganov, kjer se nahaja tudi sistem nagrade, ki poganja večino človeških dejanj in za katerega so bili prepričani, da ga s to napravico ni mogoče doseči. Gre za tehnologijo strokovno oznako transkranijska stimulacija z direktnim tokom, ki jo raziskovalci že leta uporabljajo za raziskovanje možganov takoj pod lasiščem. Caltechovim raziskovalcem pa je uspelo najti način, kako z njo prodreti tudi globlje v možgane. Nič manj kot biokemijski inštrument so možgani tudi elektronska naprava, ki proizvaja svoj lastni tok, s katerim napaja možganske živčne celice. Malo dodatnega toka zato posameznik praktično ne občuti. Raziskovalci so 99 prostovoljcem namestili anodo in katodo na lasišče in jih namestili v funkcionalni magnetno-resonančni skener. Večina prostovoljcev je odigrala vlogo kontrolorjev, saj jim skozi katodo in anodo niso spustili nikakršnega dodatnega toka. Tega je prejelo le 19 prostovoljcev. Še ko so bili v skenerju, so morali oceniti atraktivnost obrazov, ki so jim jih prikazali, preden so nekaterim poslali tok, in potem, ko je tok že švignil skozi njihove možgane. Skener je meril aktivnost njihovih možganov na dveh območjih takoj za čelom, ki je dovolj blizu, da na napravice lahko vpliva. Šibak električni signal je tako povzročil spremembo v odzivu. Dal kot je signal trajal, privlačnejši se je prostovoljcem zdel obraz, ki so ga gledali. Seveda le tistim, ki so prejeli električni signal. Z opravljenim eksperimentom žal niso mogli izmeriti povečane prisotnosti dopamina, prenašalca živčnih dražljajev, ki ima veliko vlogo pri emocijah in ki se ga je prijel vzdevek ljubezenska droga. Če ga je premalo, lahko pride do hudih duševnih motenj. Prav zato, da bodo izmerili tudi dopamin, bodo raziskovalci omenjeni eksperiment ponovili še z drugačnim skenerjem, verjetno s pozitronsko emisijsko tomografijo. In kaj potem? Če jim bo tudi ta eksperiment uspel, bodo na vrsti klinični poskusi, ki bodo morda odprli pot do načinov, kako preprečiti Parkinsonovo bolezen in depresijo. Torej, z malo elektrike ne bomo le bolj všeč drugim, marveč morda tudi sami sebi
in ne bomo zapadli v depresijo.